Hvala, gospod predsednik. Prek Slovenije gredo obsežni mednarodni transporti živih živali, z večine z vzhoda Evrope proti Italiji. Po izkušnjah naših veterinarskih oblasti je veljavna evropska zakonodaja sicer obsežna, a nekako okorna in zapletena za izvajanje. Največji problem so pri nas inšpekcije, kajti po odpravi notranjih evropskih meja je težko preverjati, ali so se vozniki tovornjakov v resnici ustavili na določenih počivališčih ali ne. Omeniti moram, da zaradi majhnosti ozemlja Slovenija ni obvezna imeti lastnih počivališč. Torej imamo dogovore z Madžarsko in z Italijo. Nujno bi potrebovali enotno rešitev, ki bi jo tudi enotno uveljavili. Upoštevajoč porazno sliko transporta živali na dolgih prevozih po evropskih cestah, bi bilo revizijo uredbe iz leta 2005 treba vzeti kot priložnost za zvišanje standardov dobrobiti živali. Transport je tesno povezan z ravnanjem živalmi pred zakolom in strinjam se s kolegi, ki menijo, da ni razlogov za zadovoljevanje prevozov daljših od 8 ur. Zavzemam se torej za določitev striktne zgornje meje trajanja prevoza. Podpiram pa tudi predlog za uvedbo mobilnih klavnic. Hvala.